O nujni medicinski pomoči tudi v Novem mestu. Dež ni motil maturantske četvorke. 95 let Bogdana Osolnika. Lepo pozdravljeni. Gradnja urgentnega centra ob Novomeški splošni bolnišnici napreduje po načrtih in naj bi bil dokončan ter opremljen do konca oktobra. O kadrih in organizaciji dela pa se še pogovarjajo, pravi direktorica Mira Retelj. V vroči razpravi je namreč pravilnik o preoblikovanju službe nujne medicinske pomoči, ki je v vseh regijah deležen številnih pripomb. Delegacija Ministrstva za zdravje ga je včeraj predstavila tudi v Novem mestu. Kot pravijo, je treba v današnjem sistemu izboljšati prav gotovo enotni dispečerski sistem. Kasneje urediti je treba urgentne centre in enoten sprejem v bolnišnice. Urediti je pa potem treba tudi problematiko na primarnem nivoju v smislu sočasnih aktivacij družinskih zdravnikov iz njihovih ambulant. Kot je znano, bo v nov sistem vključenih 10 urgentnih centrov zgrajenih o pomoči evropskih sredstev. Mi računamo, da bomo začeli delo naših urgentnih ekip, to so internistična in kirurška urgenca, v novih prostorih, zagotovo pa se nam bo pridružila tudi primarna urgenca. A točna organizacija dela še ni znana. Urgentni centri so dobrodošli, se strinja večina, vendar ali največji akutno bolnik, ko ste jih danes slišali, tam za 3% bo zdaj res Mercedes, za 97% pa dokler ne bo pogojo, dokler ne bo zadost zdravnikov in vsega, bo pa še slabše, poudarja in opozarja, da danes v Sloveniji teh pogojev, da bi ti urgentni centri tako zaživeli, kot so bili zamišljeni, nimamo. Potrebujemo samo za začetek najmanj 200 urgentnih zdravnikov, ki jih nimamo. Za enka 33 nekih specializira še, tako da v enih 5 letih jih bo še 100. Povsem nedopustno je po njenem, da urgentni centri ne vključujejo otrok, torej nujne medicinske pomoči otrok. Tudi otroci imajo dostop do pediatrov od ponedeljka do petka, od zjutraj od 7. ure do 8. ure zvečer. V nočnem času in pa sobote in nedelje pa bo prišel tudi otrok v urgenco. Nikjer se ne ukinja nujna medicinska pomoč. Se bo predrugačila, ampak nikjer se ne bo ukinjala, nikjer nihče ne bo ostal brez. Še najmanj tisti, ki kličejo, saj vendar bodo reševalna vozila na vseh mestih, pa še nekaj smo jih dodali. Na Dolenjskem in v Beli krajini pravilnik poleg urgentnega centra v Novem mestu predvideva satelitska urgentna centra v Črnomlju in Ivančni Gorici, v Trebnjem, kjer se je oblikovala civilna pobuda za vse 4 občine Temeniške in Mirenske doline, pa naj bi ostalo le reševalno vozilo z diplomiranima zdravstvenikoma brez zdravnika. Občine Ivančna Gorica, Grosuplje in Dobre Polje svoje odpadke odlagajo v Špaji dolini, ki so si ga tokrat ogledali tudi ivanški svetniki. Ker svetniki na licu mesta vidijo, kakšna je usoda odpadkov, ki se zbirajo v njihovih gospodinstvih, se lažje odločijo vseh vprašanjih, ki se dotikajo zbirnega centra v Špaji dolini. Upravljalec deponije je javno komunalno podjetje Grosuplje. Mi smo zelo veseli, da se tudi občinski svet zanima za našo deponijo, da pridejo pogledat, da vidijo, kaj se pravzaprav tukaj dela in da jim lahko predstavimo tudi vse podrobnosti, kajte konc koncev občine so lastniki deponije. Obisk seveda ni slučajen. V mesecu juniju in v naslednjih mesecih čaka ta občinski svet kar nekaj odločitev v zvezi z odlaganjem odpadkov, z odlagališči, z cenami komunalnih storitev. Okoljevarstveno dovoljenje za trenutno odlagalno polje je veljavno do konca leta. Do takrat moramo dobiti spremembo okoljevarstvenega dovoljenja. Podali smo že vse vloge in tudi vse, kar je potrebno za to smo že pripravili. To pomeni, vse študije so izdelane, vse investicije so zaključene. V preteklosti je bilo precej kritik zaradi smradu, ki je prihajal z deponije. Danes ugotavljam, da pravzaprav smradu ni več, da je odlagališče zelo lepo urejeno in da čistilna naprava deluje. Pravzaprav jaz mislim, da tudi z podaljšanjem okoljevarstvenega dovoljenja ne bi smelo biti težav. V prihodnje komunalnih odpadkov ne bodo več odlagali v taki obliki kot do zdaj. Vse odpadke bodo v novem centru za mehansko-biološko obdelavo na Ljubljanskem barju temeljito obdelali, kar pomeni, da bo odpadkov manj.
Sevniški župan Srečko Cvirk je svetnike seznanil z imenovanjem dveh podžupanov, Janeza Kukca iz Slovenske ljudske stranke in Danice Božič iz Stranke modernega centra. Božičeva bo delovala na področju sociale in verjame, da bo z izkušnjami iz vodenja Centra za socialno delo uspešna. Sevniška občina sicer socialnim programom namenja vso skrb. Storitev pomoč na domu subvencionira več od zakonske obveze, tako da so uporabniki več let plačevali 4,5 evre na uro. Tokrat je občinski svet potrdil, da bo za uporabnike 4,80, občina pa subvencionirala še vedno 70%. Svetniki so obravnavali še uskladitev cen komunalnih storitev, kot določa uredba glede na izid poslovanja preteklega leta in tekoče cene. Gre zgolj za simbolično zvišanje računa, je povedal direktor komunale. Če gledamo eno družino, štiričlansko s porabo 12 kubikov vode na mesec z odvozom odpadkom, z odvajanjem čiščenja odpadne vode, govorimo res o centih. Obravnavali so tudi poslovanje javnega podjetja Plinovod. Odkar je na plinskem trgu konkurenca, izgublja stranke in na trgovskem delu posluje z izgubo. Skupni rezultat za lani je vseeno pozitiven zaradi obračunavanja omrežnine. Svetniki so občino zadolžili naj pripravi podatke, kaj bi prinesla pripojitev plinovoda komunali. Ta bi bila v nekaterih delih, v nekaterih stroških zelo dobrodošla, pri nekaterih ne, tako da ta trenutek ni to toliko aktualno. Mislim, da je bolj pomembno, da tekoče sodelujejo na tem terenskem delu oziroma da so usklajeni pri projektih. Pobuda o pripojitvi plinovodah komunalije je bila sicer podana že pred leti, a nikoli resno obravnavana. Varnostne razmere v občini Semič so ugodne. To je razvidno iz poročila policijske postaje Črnomelj, ki so ga včeraj obravnavali semiški občinski svetniki. Lani je bilo skoraj polovico manj prometnih nesreč kot leto poprej. Zmanjšalo pa se je tudi število kaznivih dejanj. Vendar so svetniki opozorili, da se v zadnjem obdobju povečuje število kraj, na cestah pa divjanj z neregistriranimi vozili. Policisti v glavnem vedo, kdo so storilci, vendar za ovadbo potrebujejo materialne dokaze, zato občane pozivajo k sodelovanju. Pomembno je, da ljudje sodelujejo, da to, kar opazijo, tudi mogoče poslikajo, vsak ima mobilni telefon in ima to možnost in posredujemo policajem, da lažje raziščajo te primere. Svetniki so obravnavali tudi poročilo o delovanju daljinskega ogrevanja na lesno biomaso in se strinjali, da sistem deluje zanesljivo in da je pohvalno, da uporablja lesno biomaso iz semiškega okolja. Moram reči, da sem prav zadovoljen, ker to je bila tudi naša obljuba in naš cilj in naše prepričanje, da ta zgodba daljinskih sistemov na biomaso je prava zgodba, če je les, kurivo iz neposrednega okolja. Svetniki pa niso ravno zadovoljni s ceno ogrevanja. Predvsem fiksni stroški so visoki, so opozorili. Razlog je predvsem manjša poraba toplotne energije, kot so načrtovali ob začetku obratovanja. Takrat smo imeli v vidu tudi gradnjo doma starejših občanov, ki bi bil pomemben odjemalec, pa ga danes ni in ga tudi verjetno ne bo, zato iščemo nove alternative, ki bi omogočile še bolj zanesljivo poslovanje. Hribar pa pričakuje, da ti, ki imajo drvani ali pa ta les doma, da naj kvalitetno les prodajo, nekvaliteten dajo na kup, to se zmeri in se skompenzira. In bomo vsi zadovoljni, pravi Hribar, se bo večja poraba toplotne energije omogočila nižje fiksne stroške. Lekarna Šentjerne je ena izmed 14 enot javnega zavoda Dolenjske lekarne, ki deluje na območju Dolenjske in Bele krajine. Farmacevti pri svojem delu na prvo mesto postavljajo varnost in zdravje bolnikov. Da njihovo delovanje poteka v pravi smeri, med drugim potrjuje laskavi naslov v akciji Najbolj cenjena lekarna za leto 2015, ki so ga prejeli na simpoziju Slovenskega farmacevtskega društva v Portorožu. Pri časniku Dnevnik s prilogo Moje zdravje vsako leto pripravijo izbor, kjer glasovalci izberajo naj lekarno v Sloveniji. Šentjernejska je prejela 918 glasov. Nam v lekarni Šentjernej to pomeni, da so ljudje nekako prepoznali, da dobro delamo, da so zadovoljni z našim delom.
Z izborom želijo prireditelji približati farmacevtski poklic uporabnikom in izpostaviti pomembnost farmacevtskega poklica, saj je ta kljub pomembnemu poslanstvu premalo cenjen in znan. Uporabniki v izboru na lekarne te ocenjujejo glede na kvaliteto strokovnih storitev, ustrežljivosti, svetovanja, tudi same urejenosti in pa nekako dostopnosti lekarne. Kot pravi, se sicer soočajo s prostorsko in še bolj kadrovsko stisko. Trem magistrom farmacije, farmacevtskemu tehniku in lekarniški delavki naj bi se tako v kratkem pridružil nov magister farmacije. Sicer pa se je na letošnjem izboru s petim mestom odlično odrezala tudi novomeška lekarna Bršlin, prav tako del dolenjskih lekarn. Lekarna je mala, delamo tri, dva farmacevta pa tehnik. Imamo veliko več časa kot v večjih lekarnah, to se pravi, je dost časa za osebni pogovor s pacijentom. Kaj pričakujem? Da sem čim prej, pa da me razloži. Se pravi, svetovanje je pomembno? Ja, svetovanje, ja. V Slovenskem farmacevtskem društvu so prepričani, da so vse lekarne v Sloveniji zelo strokovne. Razlike med njimi so zgolj v otenkih. Človek je pri 18 letih, vsaj večina nas tako misli, neuničljiv. In kot smo bili priča danes na tradicionalni maturantski četvorki, tudi nezmočljiv. Kljub slabemu vremenu so maturantje spet lepo napolnili osrednja novomeška trga. Plesali so na glavnem in novem trgu. Vsak posameznik pa bo iz tega čudovitega štiriletnega obdobja odnesel marsikatere spomine. Krutega napora, ki smo ga vložili v našo izobrazbo, krval pot smo potili in sedaj je vse to prišlo v enemu koncu. Predvsem obšolske dejavnosti, manj kot sam pouk, pa lepe spomine od tistih lepih trenutkov s profesori, ko smo se pa pač pozabavali, kako je bilo bolj sproščeno vzdušje, tega bom največ odnesel, mislim, da ja. Sošolci so pač najjači, to se vam najbolj tisto spomin, ko smo šli skupaj na izlete, na vse, pač najboljše doživetje, res. Že nekaj let sta organizatorja maturantske četvorke v Novem mestu 2. Na glavnem trgu mlade vodi plesni studio Novo mesto, na Novem trgu pa plesni center Dolenjske. Favorizirajo ene malo manj, tako da, ampak na koncu vse osvojijo in imajo vse v redu plesati. Sploh pa na maturantskem plesu, ker morajo pokazati pa svojim staršem, ko so se le nekaj naučili, pa tudi svojim profesorjem. Plešejo 0-0, mislim, da ne vsi, ampak se trudijo, da v veliki večini pa ja. Moram reči, da se je ta alkohol iz teh ulic leta zdaj nazaj, ker se kar umika, da je tega bistveno manj. Bistveno več ljudi pa se zaradi maturantske četvorke vrača v mestno jedro. Mislim, da se bo letošnjo četvorko zapomnil, ker je 650 let in želim jim, da bo danes nek vesel dan, sproščen dan, v prihodnje jih čaka še veliko izzivov. Skupaj je danes točno opoldne v Sloveniji in tujini maturantsko četvorko zaplesalo več kot 10.000 maturantov, med drugim tudi v Črnomlju, Šentjerneju in Sevnici. Med 18. in 95. letom je kar nekaj desetletij. 95 let namreč v teh dneh praznuje Bogdan Osolnik, ki so mu ob jubileju pripravili sprejem v Trebnjem, v Novem mestu pa ga podoben dogodek še čaka v ponedeljek. Kulturnik, diplomat, politik, partizan in publicist je namreč častni občan obeh občin. Bogdan Osolnik se je rodil 13. maja 1920 v Borovnici, otroštvo je preživel v Kočevju in Novem mestu, med drugo svetovno vojno pa je sodeloval v narodno-osvobodilnem boju. Bil je profesor in predavatelj na današnji fakulteti za družbene vede v Ljubljani, sodnik ustavnega sodišča in še mnogo več. Med drugim si je prislužil naziv prvi častni občan občine Trebnje. Mi smo poiskali to statistiko. In je v Dolenjskem listu, v takratnem uradnem glasilu, je ta sklep objavljen, ne? In povabili smo pravzaprav kar celo ljudi, ki so iz takratnih časov. Osolnik, njegova pokojna žena, je bila Mara Rupena, pravi, da nekega recepta za dolgo življenje nima. Pomembna sta predvsem delo in zmernost. Delo je tisto, kar je človeka spodbuja, kar človeka drži, kar je tudi njegovo zadovoljstvo, kar je uspešno. Zmernost je pa nekaj, kar pomaga ohraniti zdravje.
Pomembna je tudi povezanost z naravo, dodaja Slavljenec, ki je najbolj navezan na Dolenjsko. Osrednji dogodek praznovanja je bil sicer ogled dokumentarnega filma Z ljubeznijo skozi surovi čas. Za konec pa še čisto sveže novica. Jutri naj bi končno odstranili zaporo na mostu čez Dobličico, kar pomeni, da bo stekel promet po črnomalski obvoznici. S to vestjo se za danes poslavljamo. Kljub dežju vam želimo lep večer.